Da, skuhamo rižoto in prebral sem si, da je recept za super rižoto to, da imaš veliko masla. Tako da nas testi, da imam tle maslo. Gremo samo za pol ure, poklič me, kaj končaš, pa me poklič, kaj bo rižota, prav? Filip, če delava zdravo rižoto. Mi dva. Tudi jaz. Ja, ne vem, kaj bi mi to maslo. Rabiva masla. A ja, točno, vi ste v daji Vesela žlica in mi dva kuhava rižoto. Režija? Obvodna špica. To bi jaz mogla. Dej še enkrat. Uvodna špica, reč. Uvodna špica? Ne, glas ti je šel preveč gor, še enkrat. A me ti Filip. Uvodna špica. En lep pozdrav, tole je najna tretja epizoda, epizoda vdaje Vesela žlica, ki jo z Nastjo, mislim, ona pa če mene rekla, da jo morava delati. Torej, zakaj jo morava delati? Zaradi tega, ker želima ljudi naučiti kuhati na zdrav in hiter način. To bi si pa lahko zapolnil, Filip, že. Res je. In danes delamo rižoto. Kje začnemo? Torej, rižoto, jaz sem prebral meso. Pozor. Rižoto delamo z piščancem in zelenjavo, Filip. Zelenjavo. In Filip bo danes prvič jedel zelenjavo. Rekel je, da bo pokazal in spodbil tudi ostale, da je zelenjava zdrava, da vam pokaže, da tudi on je, a ne Filip, da boš danes boš. To ni v skripti. Zdaj, ko si pred kamerom, mi ne moraš reči ne. Ne. Torej, danes rižota z piščancom in morda tudi zelenjavo, vse sestavine, ki jih potrebujete, če želite kuhati z mano in z njo, oziroma pa z mano, ona itak sam tle nekaj kaže, si preberite spore v opisu samega videa, midva bova pa zdaj začela. Ok, Filip, tako. Kako? Zdaj se lahko odločiš, narezati moramo meso, prepražiti meso, to je prva stvar. Kaj iščeš? Malo sem bil lačen, pa bi malo sira pojedel. Ja, torej, meso moramo prebrati, ja? Odlož. Potem moramo narezati tole zelenjavco, ki ima dala noter, čebulo, česen, paradižnik, korenček, pa papriko, jaz nala pol zelene, pol rumene, da bo malo bolj pisana rižota. Teda to je to. In zdaj bi se prva stvar, kar je, da to narežela. Ne? Zdaj sem povedala vmes, koliko česa, malo ti bom pomagala rezati, če ne bomo do jutra tukaj. Teda se lahko odločiš, ali boš rezal meso, ali boš rezal zelenjavo. Samo hipotetično je možno, če nekdo to gleda 5 do polnoči, da bomo do jutra tukaj. No, Filip, kaj boš rezal? Torej meso. No, potem pa po analoga je na te deski narezal meso, jaz bom pa na te deski narezala čebulco. Pridi. In stalo zelenjavco. Samo povem, a bi rada kvadratke ali te po šreka ali kako bi? To prvo se te to iz krožnika, ker ne moraš na krožniku rezati. Aha, okej, ja. Ti sem te žile mi del stran, male koščke narež. Deva, boš ti meso narezala, pa bom jaz rezal zelenjavo. Mislim, da vlaže. Torej, režemo zelenjavo. Ne. Kaj bo zdaj začel rezati? Korenčka. Korenček boš prvo olupiti. A ja? Korenček prvo olupiš. Pa meni se zdi olupljen. Ne, olupi ga, no. No, pa bo to na konc delu, ker boš ti že konc, da mi to pomagala. Jaz to se... Zdaj, vse, kar reče, ne biš, rečeš, da bom jaz pol zamerdila. Kaj pa zdaj s tem? Paradižnik, daj tega ona še oprat. Za cel cajt so ene stvari, ene zivi. Na male koščke jih narežeš. Sam s tem, da jaz ti priporočam, Filip, zdaj prvo mi rabimo te tri stvari, te štiri stvari in prvo to narež. Pumam pa še česen, pa korenček. Ok, torej čim bolj natanko? Ja, pa olupke del stran. A paprika se olup? Ne. Torej to lahko dejansko začnem rezati? Ja, rež, ja. Sem že prej opravila. Wow, pa mi danes hiter gre. Ja, pa tudi to, možda to mes v stran, tisto, to daš v stran. To se da v stran? Ja, to daš v stran. Kaj se pa da to? Ja, bomo dali jaz eno za kožo, mislim, eno... Zagaj, a to so čija semena, kaj je to? Vede, Filip, ne. Meni to zgleda, kaj semena. Ja, to so semena od paprike, seveda. A pa nova paprika s tega rata. Ja, tako. Se lahko okay. Tudi kakšne dajite, čim vrtnari, če hočeš. Deva za enkrat vstot pri tem, kar delava. Dobro. Jaz mislim, da skakanje... Iz ene. In torej, to se reže. Jaz bi vam vmes ene par stvari na to režoti povedal, tok, da ne bo neke tišine. Laka ti v bistvu... A kaj pa, če bi ti govorila? Se jaz ne rabim, če ti govorila, samo ne more biti pa tišina, ker če že doma s kojo govoriš, pa še tle se vcer govor. Si bom, sam zdaj dan si nekaj čist veš, to, da kako govoriš. Gledam, Filip, ja, na male koške se nareže ta paprika, rečemo, ja, ima posebno tehniko, to je Filipova tehnika rezanja, glavno, da je na koncu na male, tole bo po moje v redu, daš na krožnik in začneš drugo papriko rezati. Jaz sem koške mesa, na čist male koške, zdaj pri rižotah,
Kaj bo je v kamero? Kar ni bo je. Ja, pa sej, jaz gledam, če imam dve kamere. Ne, zdaj njega gled. Ja, okej. Okay. Če bi se nerodno, Filip. Ja, no, kar bo je, kar bo je. Za rižota je pomembno to, ja. Da riž vedno predn, začnemo delati rižoto, prepražimo. To bomo tudi naredila. Bomo pokazala, v bistvu bomo na začetku na treh žlicah olivnega olja prepražila meso, potem bomo dala zelenjavo, ki sedaj ti režeš, torej papriko, korenček, čebulo, če bo uspelo seveda. In potem, ko tole se malo popraži, bomo dodala še riž. Tole rižotko delava za dve osebi, teda sestavine v spodi so za dve osebi. Mesa je 250 gramov, sem tukaj eno kos vzela, nisem ga tehtala posebej. Potem pa bomo dodala še... Za tisti, ki ne veste, 250 gramov je 25 dek oziroma četrt kile. To se mi zdaj pomembno, da povem. Ker res, ki sem bil otrok, nikoli, ker sem si vedno sem si šel dati 20 dek poli in potem sem enkrat si šel, da je to lahko 200 gramov poli salame in sem bil potem zmeren. A pa ni cela 2 kile, ampak sem se posebno čok nauči. Skora, ja, torej 250 gramov mesa, ja. Bomo dala, zdaj za rižote najboljš riž arborio, ampak mi dva ga danes nimamo, da bomo parabolt uporabila. Koga? Parabolt. Ja, to je vrsta riža, ne. Zdaj, jaz dam ponovadi za eno osebo pri rižotah 100 gramov riža, oziroma tale šalčka ena je za dve osebe, to je 200 gramov riža noter. To da lahko imate za odmeriti, zdaj, če bo malo manj pojete, je pač to za porcija za tri osebe. Ampak mi da bomo to danes vse sama pojedla, oziroma... Ja, mogoče bo še Tom kaj dobil. Ker zadnjič je dobil palačinke, ko so se kamere ugasnile in kaj točno nama je povedal, izveste po oglasih. Filip Reš! A ni še sponzor razlihtala? Ne, nisem še. Ja, daj nekaj, dajmo, no. A ja, zavrnil smo jih zaradi premalo denarja, zdaj sem se spomnil, ja. Torej, kaj zdaj še? Torej, imamo narezano papriko, imamo narezano... Tule še ta košček. Ja. Imamo narezano to, zdaj bomo še pa narezala korenček. Ja. Najprej ga treba lupiti, ker je Nastja rekla, da se korenček lupi. Kar se mi ne zdi smiselno, ker recimo v risankah, ko zajec poje korenje, ga ne lupi. Sam nekot zanimivo zbi. In zajec bo je dobro. Zdaj so v risankah, Filip, pa veš? Ja, pa bi lahko bila. No, okej, okay. Zdaj ima to na tale krožnik. Pa Filip, prosim, malo bolj hitro delama. Če ne, veš, bom te hitre in zdrave recepte. Hitre in zdrave recepte, Filip. Okay. Torej, jaz bom vmes, ki bo Nastja to je lupila, povedal eno stvar. Nastja, ti boš samo tomu pokazala, kako se lupi zadeva. Pa te bom pokazala. Me boš pokazala, okej. Okay. S temle nožikom pa ti lupiš korenček in je to to in pa ga bomo narezala. Okej. Okay. Ti bom pomagala, ko vem, da ti bo šlo bolj težko. Ja. Poglej, neverjetno, neverjetno. Zdaj, Filip, pokaj. Yes, fascinantno. Ta moja punca, to je toliko super punca. Ona ne sam, da je pametna, ne sam, da je lepa. Ona zna še kuhati. Korenčka zna ulupati. Pa kaj bo slušal? Pa mene bo slušal vsak dan. Ej, to je najtežje. To so res vrline. No, da si li poveča, kaj zanimljuga o... Torej, o rižoti. Mislim, nimam kaj dosti pripravljeno, veš? Ja, kako se nisi pripravljeno na snemanje? Mislim, da se, da to niso stvari. Sam jaz sem bolj raziskval, recimo kulinariko, ki mi je všeč, ne? Sej se ne prepravam nadaj, veste pa stvari... Pa začni kuhati. Stvari vem. Tule pržgi ponev, tri žlice olivnega olja, ja. Ko se segreje, daš notri meso, ajde, dejma, začetno nam delati rižoto. Recimo, torej tri žlice olivnega olja. Še malo, okej, okay, stop. To so bile tri žlice, kako vemo, da so bile tri žlice, ker je ona rekla, da je to dovolj. Zdaj, kaj sem hotel povedati o rižoti? Torej ja, jaz se dejansko pač vem, sem izobražal, recimo, če bi mene kdaj kdo povabil na igro, lahko je biti milijonar, bi sigurno tam vse, ker jaz pač poznam ta dejstva in recimo glede rižote je tako, da on, ki se je rižoto spomnil, mojster je v Italiji se to zgodili, je skozi so ga nek, pač kuhar je bil oziroma nekaj je pomagal v kuhni in so ga vsi zajbavali in je potem en dan znoril. En dan je potem znoru, koliko bom jaz enkrat med snemanjem te vdaje znoru. Zmeši zdaj, meši. To se prijemle. Ja, meši. Na manj se nas je zim, da je še daš pa malo olja noter, Filip. Torej, mojster je, so ga skozi zafrkavali v kuhni koliko mene in pol je imel glavni kuhar, torej njegov šef, njegova hčerka se je ženila. In je mojster iz protesta dol noter v riž žefran. Torej, riž ni bil več bel, ampak je bil rumen. In ker je on mislil s tem, da bo uničil poroko. Ampak
je pa dejansko folk imel ful rad ta riž s tem žafranom in takrat so pa ljudje začeli, baje po legendi, razmišljati o tem, da bi bilo fajn v ta riž dodajati še razno razne stvari. In od tistega modela z žafranom, lejte, kva vse je naša nastaj, se danes odloča, da bo ta riž dala in zato je to rižota. Obstaja pa tudi velika dilema med tem, ali je rižota predjed ali glavna jed, a o tem mogoče malo kasneje, ker sedaj bi bil čas, da spregovori Nastja in nam da update z desne strani najnega številnika, torej Nastja. V glavnem, jaz sem narezala en korenček, pol zelene paprike, pol rumene paprike, lahko pač tudi sam eno celo rumeno, eno papriko rabimo, en korenček, pol čebule. In zdaj tako, ko se prepraži meso, kar bo zelo kmalo, bova mi dodala zraven še tole narezano zelenjavco. Vse skupaj bomo popražili za 5 minut in na to se vlije rižek. Tako. Tako, a veš, popražimo pa toliko časa, a veš, da ni več nič rdeče meso, da pač meso rata belo. Belo. Mislim rdeče, pa se sve to. Belo. Da, ja, tako, da se popeče. Torej. Zdaj, ko pravi rižot italijanski, gre v bistvu v rižote približno 20% masla, torej če damo 200 gramov riža, gre 40 gramov masla, ampak ne bomo danes delama za bolj zdravo različico in delama z ekstra deviškim olivnim oljem. Deviškim, ja. Ha! No, zdaj, Filip, zdaj ima zdaj zelenjavco noter, ima se vse popeklo, še čebulo, ima še kotline. Ja. Ok. Tak, zdaj pa fajn premešiva, pa bomo to... Meni to ni všeč, če sem čest iskren, jaz tega namiram, no, sam to ti pa... Ja, po širu. Filip, boš pokazal, da je zelenjava dobra in zdrava in to bo super rižota. To je še en dokaz, da pozitivne afirmacije same po sebi niso dovolj, zato ker to, če se čov govori, to bo super rižota, mogoče da neke točke pomaga, ampak treba je tudi nekaj narediti, oziroma v tem primeru zelenjavo dati ven. Ampak, ker očitno nimam besede, bo zelenjava ostala noter in pač ta rižota... Potem mislim, da nisem graha ti dala noter, Filip. Mislim, da bi lahko bil hvaležen, ne sam to. Hvaležen sem za to rižoto in za to priložnost, da lahko delim svoje kuharsko znanje z vami in da se lahko vi delate norce z mene, ker ne znam kuhati, res izjemno hvaležen. Torej, kje smo ostali? Torej, mama... Zdaj, jaz bi dal, recimo, jaz bi si tle, ker jaz mislim, da to nov ratelj, jaz bi tle dal zdaj eno vodo gor, pa se ene špagete narejo, tako da bom, če tega ne... Ne, ok. Ok, zdaj leta čas, ko bomo mi da mogla to rižoto zaliti z jušno osnovo. Zdaj, jušno osnovo ne bomo danes kuhala, sem dokupila bio zelenjavno kocko, teda sem dala pol bio zelenjavne kocke in bova tole zavrela z 400 ml vode, da bomo v bistvu dobila jušno osnovo, s katero bomo pol zalila rižote. Torej, če se vam ne da delati jušne osnove, lahko kupite jušno osnovo. A sem prav razumel? Ja, prav sem razumel, ampak je fajn, da je bio, pa jaz sem dala zelenjavo, lahko kup mesno kupite. Mode, menu moraš klikniti, tako. Ja, vse sem, Filip, vse sem. Ok, zdaj pa bom še jaz malo to premeščala, tvoja naloga je pa, da zdaj tole narežiš, da saj nekaj ti narediš danes. Kog na tenko bi ravno? Aja, paradajz čist na tenko. Paradajz na čist male koščke narežeš, tudi česen na male. Zdaj naslednja stvar, ki bomo dodala v tole najno rižot, ko bo riž, ampak malo še pustimo. No, fajn je, da se zelenjava praži enih 5 minut, da damo rižek. In potem bomo še to bo vse zrizast. Ja, zrizast, in tako se to pol noter raztopi. Na male kočke ti sam razriš in bo vse supersko. Res, super. Supersko. Ok. To lepo, veš, a veš, kako mora pa biti tekstura prave rižote? Špageti. A ja, tekstura, ne. Torej, tok, da mora glih malo žlico, pa malo zvilico. Prebral. Torej, tako kot tista prav čokolešnik, ne smeš žlica glih noter stati, ampak tako, da se maje. Ja, da ne veš, ali bi jedu žlico ali vilico, tako. Ne sme biti pregosta, pa ne sme biti pretekoča, ali nekaj vmes. Ne? Jaz sem tudi s tem paradižnikom narejal poplavo. Kako se že česen razreže? Ne, ulupiti ga moraš, Filip. Pa sve tam. Ne, prvega bom jaz drugega špoti. Tole odrežeš tale del, pa daš ulupke stran. Tega boš pa narezil. Vse veš, to sama prišli želela, mislim, ne zdi se mi smiselno, da se tako stvari ne bo zato. In ravno zato je dobro vedeti, drage dame, cijeni gledalki, gledalci,
da ena lastovka še ne prinese pomladi, oziroma da je stvari v kuhinji treba večkrat ponavljati, da potem postanejo samoumevne. Filip, nismo v govorni oddaji, ampak se v kuharski oddaji. Pogovorni. Nismo v pogovorni oddaji, ampak v kuharski oddaji, tako da prosim, da narežeš tale čez na tanke, ne na te kolobarje debele, no. Bomo še vadila, imamo še veliko dela pred sabo. A vi veste, da je meni Nastja pred oddajo dala dejanski motivacijski govor in je rekla, Filip, ne me usramotiti prečesno. Eno, kaj pa zdaj delaš? Še drugega vlup. Ja no, če me je pa zabavajo, če si res tako smotno, da ne znaš enega česna vlupi, da se delaš. Pač... Še en dokaz. Ne, vlup! To je neverjetno. A ne vidiš, da vlup je gor, no? Ja, Nastja, če sem pod pritiskom, no? Ja, dej, zdaj pa ne reš, no? Pa na tanku, tako smo se učili. Vidite, jaz mislim, da bom do naslednje oddaje, da me Nastja stovno spustila ven iz hiše, dokar nam je z tega česna narezal na tenko. Tom, lej, a lahko ti to nekako tako pozumiraš, da v tenko zgledal? Ne more. Ne more. Ne možete. Aha, ok. Zdaj pa bomo že rabila počasi ta česen pa te stvari. Ja, se zdaj na tenko narezam. Gre za res tenko zadevo. Tak. Si zadovoljna? Ja. Ok. Zdaj bomo pa dala noter talje rižek. Gde ti zdaj stres rižek, da bodo videli, da tudi narediš. Rižek, poglejte, kaj piše. Poglejte, Filip, you make me happy. Kaj pa dan s tem? Boš naredil dobro rižo. A vse? Vse, Filip, to je 200 gramov riža, se zdaj osebi. Ne, sam zdaj doma še česen. Pa tukaj boš dal še ščepec kurkume zraven. Evo, na kjero strani boš pecem, da boš kupil, ko si veš. Kaj si rekla kurkume? Ja. Kaj pa je to? Filip, to je začimba, ki izvira iz Azije. Je v bistvu tako malo pikantna, drugače pa akari poznaš. Ja. To je tudi začimba. Ja, kurkuma je v bistvu... Še? Ja, potros. Kurkuma je ena od sestavin karija. In je tudi ful dobro za čiščenje prebavil in krvi. Tako da, taka zdravilna rastlina, ki se uporablja v ajurvedski medicini. No, boš bil pa čisto rumene prste, če se ne boš tako izdele oprav, zato ker se kurkuma oprava tudi za barvilo, za rumene stvari, kot rumeno barvilo in ima oznaka na izdelkih E100. E100, ja, E106 je kabriolet, E je pa un navaden, družinski. Ok, zdaj pa pustimo 1-2 minuti to, da se riž malo zastekleni. Kaj bo maslo? Ne. Pa če bi sal? Ne, Filip. Torej, da se riš kaj? Da zastekleni malo, 2 minutki pustimo. A mi lahko veš, kaj bo mi zastekleni? Pa da veš, da barvo spremeni, prednji tak bil pol, pa tako drugačne zasteklene barve postal. In potem bomo prelili z jušno osnovo, tole 400 ml. Vode, jednotr sem raztopila, v bistvu zavrela pol bio jušne kocke zelenjavne in s tem bomo zdaj midva zalila tole rižotko, ali bomo še posolila, malo popoprala, paradižnik dodala zraven in danes, ko potem samo pokrijemo in kuhamo 15 minut in imamo rižotko pripravljeno. A ni to čisto enostavno? Vreda, Filip, no, dejno. Zdaj boš pa vse skupaj lepo zalil z tole jušno osnovo. A, kar čez, vse? Ja, sam vroče, tako nežno prijem. A! A bo šlo? Ne! Čakaj, mi dam pa krpo. Au! Ja. A! Na, dej, skrpo prijem. Zali, jaz bom razmešala. Ja, poglejte. Oj, Nastja moja. Pa pa spet budem, ti si kuhno umazal, ne? Seveda, zdaj pa še. Ja, dej, rišek. Še paradajs. Ja. Malo manjši kosek, bolj kaj si to noter dal? Ja, paradižnik. Ja, pa boš na male kose, da se bo 15 minut tam spustil. Tako ga moj dedi zraven semiča je v takih kosih. No, pa sem mislil, da je to tudi primerno gled, za tale... Gle, nisi dal tistega zelenega ven v lupka. Marija, to je noro. Jaz bi sam povedal, da to meni bez gleda, kaj sataraš, kakor pa rižota, ampak okej. Okay. Okej. Okay. Tole je zdaj še malo posoliva, daj 2 ščepca himalajske soli, malo popra, to je parmezan. Torej 2 ščepca soli. Ja, 2 ščepca soli. Juhica je že začinjena in slana od jušne osnove, da čisto malo soli še dodamo, pa pol po na koncu po potrebi dodamo še malo soli, malo dala še toprak.
takle, tako malo še lahko daš. Potem bom pa v bistvu to dobro premešala in pokrila in kuhala nadaljnjih 15 minut. Evo. Še prejem, pa to naredim, bi vam pa povedal tisti vic iz druge epizode. Ne, zaključimo zdaj to. Se vidimo čez 15 minut. Ja, takole, tole 15 minut je mim. Nastje še ni, tako da jaz imam končno čas, da vam lahko povem tist vic, ki sem si ga skopalnice brhaja. Mislim, stem nekje. Nastja! Večerja je na mizi. Kar vse se, draga dama. Zakaj se moram za šporhet vse? Vse se. Slim. Super, zapri oči. Tako, ok. Malo me je strah. Mogoče bi bilo bolj, če bi res dolgo časa držala zaprte oči, ker tole ne vem, če bo v redu. To deva midva samo, med tem, kad ti držiš zaprte oči, deva samo midva gledalcem pokazati, kaj tole zdaj je. Torej, voda, kot vidite, je izklapela. Zadeva je taka rumena, kot more biti. In mi bomo zdaj dali eno tako dekoracijsko porcijo Nasti na krožnik. Jaz hočem velik, Filip. Dekoracijsko porcijo bomo dali na krožnik. Zato, ker tako, kar sva govorila v prejšnji epizodi, prezentacija same jedi je včasih bolj pomembna kot sama jed. In no, meni pač ta prezentacija ne bo uspela, ker to bi mogel biti krog. Je pač šestkotnik. Gor bomo dal... A ti še kar mežiš? Ja. Ne, se zdaj bi lahko odprli oči. A že pogledam? Ja, sem, pač sem pol, mislim, nekako sem prečekal, da kaš me zaprte oči nož govorila in moja želja se uresničila. Torej, damo malo parmezana. Wow, to pa je res dekoracijska porcija. Ja, ti si se pa naučil to? A si povedal, na kak krožnik moraš postreš to? Daj. Takole, in zdaj bomo mi tole dali Tom, če bi prišel tole njeno reakcijo posnet. Torej, rižoto postrežemo vedno na hladen krožnik, da se rižota neha kuhati. Da se neha kuhati, neha pomeni neha, sam tako da veste. Torej, zdaj pa Nastja. Ja. Dajmo probati rižoto. Ok. A si škič dal še čudnega notra, ko smela zaprte oči? Ne. Res ne? 10, 10, ocena, 10, ocena, 10, ocena, 10. Je, ne, 10. Slišim te, Pet. Jaz zelo dobra, sam še zelo vroča. Zelo lepo si prezentiral, moram te pohvaliti. Super si to naredil. Sicer miza še ni v stanju, ki bi mogla biti, ampak vse ostalo je pa supersko. Jaz bom tole zdaj še vam čeka se ohladi in potem bom vse pojedla, pa želela bi še en 3-4 te prezentacijske krožnike za sebe. Ja. Da ne, pač da ne bom lačna, to sem... Mislim, zdaj Nastja nekaj, kar delava za vdajo, zdaj v realnem življenju pa dobro veš, da pač je, imaš ti kuhno čest, kora. Da ne bomo dal gledalcem iluzije, da jaz dejansko kuham. Tako da, ja, pa zdaj si kuhal ti dejansko, pa to postregal si mi dejansko. No. No, nima veze, oceni če moram, oceno še moram dati. Ne vem, Filip, vse izboljšuješ, vedno boljši si, rižota mi je zelo všeč, želela bi pa si, predno ti povem končno oceno, da še ti probaš to zelenjavne rižote, ker ne je zelenjava in se mi zdi pravo, da vse ne probaš in poskusiš. A pa lahko znamo on del, ki ni zelenjava. Ne, probi, za zelenjavo. Probi. Ti jasno vroče? Smešno, Tom. Hajem vroče, tukaj mogoče še vzem. Korenček ima, papriko ima, mesek si še vzemi. Daj mi še to, ta paradižnik moj, ta velik. Paradižnik? Ne bo vse. Upihaj in probaj. Lejte, jaz bi pač, če slučajno umrem, bi ti sam še povedal, kje je oporoka. Ali Filip, nehaj, no. Tom, tudi ti nekaj... Kaj sem jaz, no? Ja, tudi dobiš, ja. Misli, kaj dobiš v nastojalo, zakaj ne? Smo samo grizno, to je dobro. Dobro, ne? Meni je ta rižotka ful všeč, kakaj zelenjavna, dobra, malo mesa. Teda jaz dam oceno 8,5. Kaj pa ti? Ja, tudi malo zelenjavo, bi jedel to. No, špal skuhala, on sva se prej zmenila, bro. Tako da, neč, mi bomo imeli špagete z bolonsko, ta rižota, mislim, se je... Rižota boš jedel danes. Riž je okej,
Paradižnik je ok, meso je ok, ostalo pač ni po mojem godu, ampak saj veste, kako je. Včasih pač stvari ne morejo iti tako, kot si zamislite. Dajmo zaključiti to oddajo, mi da moramo jesti. V tem je očitno čar zvez. Torej. Torej, če vam je bila oddaja všeč, napišite, ki jo spodaj, da stisnite eno všeč mi je, se subscribite, če še niste, recept imate tudi spodaj, tako da se vidimo čez 14 dni v novi epizodi. Čau, čau!